Прям такой умакнутый нос. Заказ тебе откуда? Едно мора бити първи, ти сдолоча. Да се поставим. Тест, тест, едва, едва. Тест, тест. Една, два, тест, тест, една, два, една, два. Ja, to ne bo v redu. To ne bo v redu. Mi tudi če bojo stave. Ti se stojala? Jaz sem pisa. No, zdaj zameram. Jaz se ne bo unpostil. Kad imš parda prosto? Da, da. A se lahko sam malo premaknete? Ja, kako se podajamo. A lahko se sam malo... Lahko sam mečkamo vse prema. A bi to, jaz skrat bi razdelil to mogoče. A lahko sam malo... Ja, sem skoraj, ja, da se vidim. Ne, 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 zdaj najprej bom imel to, potem bom imel oblačke. To je boljše, potem ne bomo poseben potrebe. Da je producent zrihte karte. Ok, izročal bomo... Ja sem pa spregledal, da moramo sami iskati srednji dobro, da gremo v petek in izložiti vse. Ja, jaz sem sekretar. Ok, svetka, najprej se bo nekaj povedal, potem bo pa vsak ključen moment, ko bomo predali te zdaj končno verze, ki jih političnim strankam oziroma predstavnikom političnim strankam. Super bi bilo, če bi, da bi izvedel tako, da bo posamezna predstavnik stranke prišel, podpisal, da je prejel in v temu eden od vas enemu izmed predstavnikov izročil to kuverto. To pa tako, da bi rabo zdaj... Oni podpisali, da bo jaz bom poklicala stranko, in vi boste pogledali, kaj zadi piše, in če to ta stranka pristopite, predajte piše stranki, jaz sem pa tega, da zna se je zadinjena Slovenija. Hula, to je da mi smo idu, 500 let, ne? Ja, se skrivamo, pod maskam. Kdo pa zadi? Sama. Ano, kino sem se malo barem. Lepo mu bol.
Zdaj pa, če se lahko tukaj malo naberete nek tak borček, trdite s temi kuvertami, tukaj pred glas, pred transparentom. Lahko tudi v še malo bolj tukaj, kar uspe, lahko dve vrste. Ja, to bi bilo pa zdaj, da vam vazem. Nimamo vsi strne. Lahko date to malo nazaj, ja. Kole, če se postavite, še malo bolj tako, da ste pred transparentom, pa da se vidijo napisi na kuverta. Kako ga nimaš? Strofa. Ja, pa pa spet stran. Nisi fotogeničen. Čaki, lej. Foti šliko. Še ne enega tazga. Še kdo? Še ne enega. A, tudi ni. Ok, pa da si vidijo, pa še lahko smejimo. Se zdaj sam za fotko, ali. Pa damo še stuki. Evo. Tako, sorry. Civilna družba na to stran, politične stranke na to stran. Ne, to je reči. Ja. Zdaj, da. Ok, počakamo še par minut. Thank you.
počakaj, kar počakaj še malo, še nekaj se misliš. Malo, ja. Vračamo. Ja, ja. Mislim, ni pa, lahko pa tudi ne, no. Lahko pa preskočimo tam. Vse slišali ste bomo, ne, kot brez tega. Mogoče še lažje, če nimamo, a? Da gremo kar na... Ja, vse si božala masko dol, pa posurila. Ampak ti si kot govor, pa vsi govorci bo imeli brez, da je bliz, bliz, res. Ja, vse si si jaz tam vjesno, ali? Mislim, da zelo jaz... Po mojem bomo skenslali mikrofon, a? A tam, a tam boste? Se lahko vidim malo, da le premakne ta. To je nevjetno. Mislim, oni stojijo tu pizda, ko so se obudili. Dajte se nauči delati brez stojala. To bo najbolj za vse. Pa kupte vnega. No, dej, dej, dej. Premakam se. Pa. Vibration reduction si kupte. A lahko in dve tam ne. Spredaj, mačevajka, halu. Hura. Lep pozdrav vsem skupaj, se slišimo. Hvala vsem, ki ste se odzvali našemu vabilu za današnjo predajo zahtev inicijative Glas ljudstva političnim strankam, ki bodo kandidirale na prihajajočih državnozborskih volitvah. Danes vam bomo najprej na hitro predstavili samo inicijativo Glas ljudstva, predstavili postopek, po katerem so nastajale naše zahteve. Te zahteve bomo seveda tudi predstavili. Potem bomo povedali nekaj o tem, kakšni so naši prihodnji koraki, kaj načrtujemo v prihodnjih mesecih. Potem pa bomo strankam, ki so se odzvale našemu vabilu, predali zahteve, ki smo jih za njih pripravili. Jaz bom poklicala po imenu stranke, bom prosila, da nekdo od vas pristopi, se podpiše, da je prevzel zahteve. Predstavniki civilne družbe pa vam bodo te zahteve tudi predali. Zdaj, na koncu bo seveda tudi možnost za kakšna novinarska vprašanja. Zdaj bi pa jaz kar predala besedo naši prvi govorki, Teji Jarc iz sindikata Mladi Plus. Torej, pozdravljeni. Danes smo se zbrali tukaj, ker se zavedamo, da so pred nami odločilne državnozborske volitve. To je čas, ko bomo končno imeli priložnost odločati o naši prihodnosti in ko se bo izkazalo, da ima oblast v Sloveniji res ljudstvo. Na žalost pa imamo v Sloveniji tradicionalno zelo nizko volilno udeležbo. Zaupanje v politiko se je v zadnjih letih samo še zmanjševalo, veliko ljudi tudi ne ve, koga naj voli ali pa so celo prepričani, da sej so vsi isti. In volilke in volilci smo naveličeni nekih načelnih, visokoletečih sloganov, ki jim sledijo ponavadi neka povolilna razočaranja ter neki radikalni preobrati programov, stališč in zavezništvov. In nizka volilna udeležba zmanjšuje legitimnost izvoljenih predstavnikov, krati pa zmanjšuje tudi nivo demokracije. Zato smo v naši iniciativi Glas ljudstva prepričani, da mora politika boljše prihodnosti intenzivno sodelovati s civilno družbo ter delovati glede na dejanske potrebe, zahteve za dobrobit ljudi in okolja. Mi verjamemo, da je mogoča drugačna politika, taka, ki bo dajala prednost interesom ljudi in okolja, ne pa interesom kapitala.
in mi kot civilna družba smo pripravljeni pomagati pri oblikovanju take politike. Zato smo pripravili zahteve in danes pozivamo vse politične stranke, da se do teh zahtev opredelijo. Te zahteve so nastajale skozi več mesecev medsebojnega sodelovanja, kolektivnega preverjanja in usklajevanja. Zahteve so bile oblikovane od spodaj navzgor, preko protestov, preko ljudskih skupščin. Zbirali smo programske usmeritve naših organizacij, povabili smo zraven k sodelovanju strokovnjake. In novembra smo predstavili 96 osnovnih predlogov in odprli dvomesečno javno razpravo, preko katere so ljudje podajali svoje predloge, komentarje, organizirali smo 4 ljudske tematske tribune in nabirali mnenja ljudi iz cele Slovenije. In sedaj smo prvič v zgodovini priča enormnemu in rekordnemu zavezništvu civilne družbe. Take enotnosti, organiziranosti in pripravljenosti za sodelovanje še nismo videli. Glas ljudstva namreč združuje več kot 100 različnih organizacij in na tisoče posameznic in posameznikov iz vseh sfer družbe. Iz kulture, medijev, okoljevarstvene organizacije, sindikati, mladinske organizacije, upokojenci, pravniki, ekonomisti, učitelji, profesori, ljudje iz resnično celotne Slovenije. In danes torej predstavljamo rezultate našega dela. Vse skupaj gre za 138 zahtev. Te so razdeljene med 11 tematskih področji. Gre za strokovne zahteve, naslavljajo pa ključne izzive za prihodnost in hkrati predstavljajo nabor vprašanj, ki so pomembne za vse volivke in volilce pri odločanju na prihajajočih volitvah. Dovolj imamo populizma, dovolj imamo sprenevedanja, praznih obljub, neopredeljene tako imenovane sredine ali pa nekih praznih političnih fraz. Dovolj imamo, da se vse vrti samo okoli tega, kdo si obeta kakšen stolček ali privilegij. Dovolj imamo trgovanja z glasovi, afer in skrivnih kupčij. Mi smo tu, da govorimo o vsebini. Tu smo, da odpiramo pomembna družbena vprašanja, izpostavljamo probleme in hkrati predstavljamo jasne in izvedljive rešitve. Dovolj imamo tega, da se ne sliši in ne upošteva glasu ljudstva. Zato smo danes tu, da predamo te zahteve vsem političnim strankam, ki bodo kandidirale na prihajajočih volitvah. In sem smo res povabili vse. V registru strank je okrog 60 strank, in zato smo povabili tako leve kot desne, kot tudi inicijative, ki so napovedale, da se bodo ustanovile kot politične stranke in kandidirale. In zelo smo veseli, da ste se našemu vabilu odzvale nekatere izmed teh strank, da ste pripravljeni prisluhniti civilni družbi in graditi ta dialog. Seveda, zelo zgovorno pa je tudi dejstvo, koga danes ni tukaj. Katere stranke očitno ne želijo priti med ljudi, ne želijo prisluhniti potrebam ljudem in se očitno ne želijo tega dialoga. Ljudje čutimo razkorak med politično elito in civilno družbo in ravno zato smo tudi vzpostavili to našo iniciativo Glas ljudstva, ker imamo tega dovolj, ker želimo to preseči, ker verjamemo, da moramo biti prebivalke in prebivalci vključeni v oblikovanje političnih odločitev in da mora biti politika v prvi vrsti namenjena nam, ljudem. Zelo zgovorno je tudi dejstvo, da za nami stoji ograja, da se je očitno trenutna oblast odločila, da se bo ogradila od ljudi, da se bo ogradila od sporočil, ki jih na katere opozarjamo praktično že zadnji 2 leti. Ta ograja je tukaj, ker se očitno trenutna oblast boji tega glasu ljudstva. Ampak ne glede na to, bomo danes torej stranke pozvali, da se opredelijo do teh zahtev. Prilagodili smo jih v obliki vprašalnika in med njimi je tudi 30 prednostnih zahtev, za katere menimo, da jih je nujno in možno realizirati že do konca tega leta. Stranke bomo pozvali, da se preko vprašalnika torej opredelijo do teh stališč in s tem hkrati tudi ponudite predstavitev vašega programa širši možnosti. Nikakor ne pričakujemo, da vse zahteve sovpadajo z vašim programom ali pa da jih zgolj obkljukate v duhu neke načelne podpore.
Pričakujemo pa, da odgovorno preučite zahteve in potrdite zgolj tiste, ki jih nameravate dejansko vključiti v svoj program in si po svojih najboljših močeh prizadevate k njihovi uresničitvi. In ko bomo prejeli odzive strank na naše zahteve, bomo vzpostavili spletno orodje za vse volilke in volilce, da bodo lahko vsi posamezniki in posameznice preverili, v kakšni meri se njihova osebna stališča skladajo s stališči strank. Potem se bomo podali na terensko kampanjo po celotni Sloveniji, kjer bomo spodbujali ljudi, da se volitev udeležijo, ampak da tam volijo informirano in na podlagi vsebine. Prepričani smo, da bomo zagotovili rekordno udeležbo na prihajajočih državnozborskih volitvah. In verjamemo, da bo naša iniciativa... tudi pokazala, da niso vsi isti in da volilke in volilci imamo izbiro in da je skrajni čas, da začnemo govoriti o vsebini in potrebnih spremembah, ki pa jih moramo uresničevati skupaj. Tako da danes bomo samo na kratko predstavili oziroma orisali teh 11 področji. Različne predstavnice in predstavniki iz različnih organizacij bodo morda izpostavili kakšno zahtevo, seveda pa to niso vse. Vse zahteve so že tudi na spletni strani Glas ljudstva in jih bomo danes javno tudi objavili. Malo za začetek pa za okus, pa torej vabam že v bistvu kar prve predstavnice, da predstavijo področje, predvsem z področja demokracije in vladavine prava in človekovih pravic. Hvala, Teja. Moje ime je Nataša Posel in bom predstavljala, kot je Teja najavila, področje demokracije, reforme političnega sistema, vladavine prava in človekovih pravic. Hvala. Začnem kar z volitvami, kajti temelj demokracije so volitve, pri katerih se volja državljanov čim bolj dosledno upošteva pri upravljanju z državo. Po skoraj 30 letih imajo prevladujoč vpliv na to, kdo bo sedel v državnem zboru, vrhovi političnih strank, ki določajo kandidate na volilnih listah. Oblast imajo tako stranke in ne ljudstvo, kot predvideva ustava. Skrajni čas je, da se volilni sistem popravi tako, da bodo imeli odločilen vpliv volivci z absolutnim preferenčnim glasom. Trenutno veljavni sistem tega ne omogoča. Od bodočih odločevalcev in odločevalk pričakujemo, da se še pred volitvami izjasnijo tudi o tem, ali bodo podprli spremembo ustave, ki bo ljudstvo omogočila, da še pred iztekom mandata preveri, ali parlament še uživa njihovo podporo. V nasprotnem primeru pa se razpiše predčasne volitve. Drugi pomemben steber demokracije je sodstvo. Tudi tu je treba preprečiti politični vpliv na to, kdo bo v državnem zboru izvoljen za sodnika. Zato bi bilo treba imenovanje sodnikov prepustiti sodnemu svetu, v katerem imajo večino predstavniki sodnikov. Spoštovanje odločb ustavnega sodišča ne sme biti v presoji vsakokratne oblasti in zahteva uresničitev v postavljenem roku. Nespoštovanje ustavnih odločb močno spodkopava vladavino prava ter spodkopava vlogo te institucije. Prepovedati je treba vsakršno politično vplivanje na neodvisne institucije, vsakršno politično vplivanje na delo policije, tožilstva, sodstva in druge neodvisne institucije. Prepovedati je treba vsakršno politično poseganje, kot tudi ustrahovanje, napade, blatenja ali izvajanje pritiskov strani političnih predstavnikov oblasti in takšne ravnanje ustrezno sankcionirati. Brez pravne države, brez vladavine prava ni človekovih pravic. In brez človekovih pravic ni vladavine prava. Brez načel pravne države, brez hitrih in vsebinsko pravilnih odločitev sodstva, brez zaupanja v pravo in brez spoštovanja delitve oblasti, državljani ne morejo uresničevati svojih pravic. In velja tudi obratno, pravice je mogoče zaščititi samo tedaj, ko pravna država deluje hitro in odločno. Stranke pozivamo tudi, da se opredelijo do zahteve glasu ljudstva po zaščiti žvižgačev, do zahteve po enakosti spolov in naj se opredelijo do tega, ali ustavna pravica do vode velja tudi za romska naselja. Dober mesec pred 30. obletnico izbrisa, ki je razrezal usode 26.671 oseb, zahtevamo uradno opravičilo države. Hvala. Gaja Brečali, Žumanotere.
Začenjam z naslednjim kontekstom. Slovenija se segreva dvakrat hitreje od svetovnega povprečja. In če izpustov ne bomo znatno zmanjšali, bodo posledice vedno hujše. Pogostejši in daljši vročinski valovi, močnejše suše, obilni nalivi in obilne poplave. Takšne spremembe prinašajo spremenjene pogoje za življenje, za pridelavo hrane, prinašajo izumiranje rastlinskih in živalskih vrst, hitrejše širjenje nalezljivih bolezni, ogroženi bosta varnost ljudi in premoženja in gospodarska škoda bo ogromna. Zato je nujno, da se takšni prihodnosti izognemo in da podnebne spremembe naslovimo kot to, kar v resnici so. Največji civilizacijski izziv današnjega časa. Zato v središče postavljamo zahteve, ki bodo omogočile prehod v podnebno neutralno družbo ob ohranjanju ekosistemov, ki so seveda predpogoj za vsako življenje. Slovenija mora še v letošnjem letu sprejeti podnebni zakon, ki bo skladen s cilji Pariškega sporazuma in bo zagotovil potrebno institucionalno ureditev za učinkovito izvajanje podnebne politike. Potrebno je ukiniti subvencije fosilnim virom in opustiti fosilna goriva, kar naj bi po mnenju podnebne znanosti se zgodilo za premog najkasneje do leta 2030. Ta prehod se mora zgoditi na pravičen način, torej je treba vzpostaviti sklad za pravičen prehod delavk in delavcev iz fosilne energetike v panoge prihodnosti. Nujne so tudi zakonske spremembe, ki bodo zagotovile strokovno imuniteto uslužbencev z področja varstva narave in okolja, da se čim prej prepreči in da se ne dogaja več prevlada moči investitorjev ali volja vsakokratne oblasti nad strokovnim mnenjem. Okrepiti je treba nadzor in zagotoviti 200 novih usposobljenih okoljskih inšpektorjev. In še ena izmed zelo konkretnih zahtev je, da se izenačijo mejne vrednosti izpustov za sežigalnice in sosežigalnice odpadkov in da tako končno poskrbimo za to temperano bombo. Na področju gospodarstva se je treba primarno zavedati, da gospodarstvo ni samo sebi namen in da neomejena rast na neomejenem planetu pač ni mogoča. Ni res, da moramo izbirati na delovno mesto na eni strani in na drugi strani med ohranjenim okoljem in zdravjem ljudi. Zato se zauzemamo za trajnostno odrast gospodarstva in družbe, ki nam bo pomagala živeti v okviru okoljskih zmožnostmi, z odprtimi lokalnimi gospodarstvi in bolj enakomerno in pravično porazdeljenimi viri. Izboljšati je treba kakovost in obseg javnih storitev in večji delež javnih sredstev nameniti za socialno varnost in javne storitve, kot so javno šolstvo in javno zdravstvo. Onemogočiti je treba davčne oaze, davčno izogibanje in davčne utaje in zagotoviti davčno reformo za pravično porazdelitev bogatstva, ki bo spremenila sedanji model, kjer bogatejši postajajo vedno bolj bogati, ob tem, da revni postajajo vedno bolj revni. In seveda javnih dobrin in storitev, kot so na primer voda in zdravstvo, šolstvo, se ne sme spreminjati v tržne. Na področju stanovanj je geslo stanovanja za vse. To pomeni, da stanovanje naj postane ustavno zagotovljena pravica. Do leta 2030 je potrebno zgraditi 30 tisoč novih neprofitnih stanovanj. Treba je zagotoviti ustrezne kapacitete za študente, za starejše, za brezdomne in nemudoma je treba nasloviti problem energetske revščine. Uvesti je potrebno progresiven nepremičninski davek, ostreje regulirati najemni trg in omejiti špekulativno gradnjo. Potem pa še področje infrastrukture. Tukaj je potrebno zagotoviti takojšnje investicije v učinkovit in dostopen javni potniški promet. Potrebna je tudi podpora kolesarjenju kot en izmed ključnih oblik zelene mobilnosti v prihodnosti. Javna infrastruktura mora služiti potrebam širše javnosti, zato je nujno zagotoviti vključujoče in transparentno izvajanje infrastrukturnih projektov, da se nam ne bodo dogajali novi teši. In s tem zaključujem, kar je pravzaprav v bistvu rdeča nit vseh zahtev na vseh področjih, ne samo pri infrastrukturi. In sicer vključujoči in transparentni načini delovanja države so predpogoj za zdravo demokracijo in so predpogoj za politiko prihodnosti, se pravi politiko, ki bo delala v interesu ljudi in okolja. Hvala. Pozdravljam vse prisotne, prijatelje, politike. Rad bi začel s tem, da odprava janšizma je samo nujni cilj, ne pa zadostni cilj, ki ga pričakujemo
tisti, ki bomo volili za stranke v bližnjih volitvah. Od teh politikov zahtevamo, da nam vrnejo socialno državo. Da vrnejo tisto, kar so krnili, kar so uničevali, ali vsaj storili premalo, da bi zasukali proces, ki so ga vodile praktično vse vlade po vrsti. To se kaže v zmanjševanju denarja za izobraževanje, za zdravstvo, za kulturo, za okolje in za druge dobrine socialne države. To se kaže v privatizaciji zdravstva in šolstva. To se kaže v povečevanju, zmanjševanju solidarnosti in socialne kohezije. To se kaže v povečevanju socialne, ekonomske in družbene neenakosti. Socialna država mora nuditi, in to zahtevamo, vsakemu državljanu, ne glede na njegove okoliščine in izhodni položaj, enake možnosti, da doseže svoje cilje, seveda v skladu s svojimi sposobnostmi in željami. Zaradi tega zahtevamo odgovor od strank na naslednje predloge na področju socialne politike. Na področju dela in socialnih pravic zahtevamo delavske in socialne pravice za prekarne delavce in delavke, skrajšanje delovnega časa, višjo minimalno plačo in pokojnino in socialne pomoči, več sredstev za dolgotrajno oskrbo, uvedbo univerzalnega temeljnega dohodka. Na področju javnega zdravstva zahtevamo ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, več javnega denarja za zdravstvo, prepoved dela zdravnikov in drugih zdravstvenih delavcev v javnem in zasebnem sistemu, hkrati torej prepoved doživ, dosledno razmejitev javnega in zasebnega zdravstva in kot posledica vseh teh in drugih ukrepov, ki predlagamo, razrešitev problema čakalnih dob. Na področju izobraževanja in znanosti zahtevamo brezplačne vrtce za vse otroke, brezplačno javno izobraževanje, laično od cerkve ločeno šolo, povečanje obsega državnih štipendij in podporo in zaposlovanju mladih raziskovalcev in raziskovalk. Hvala lepa. Dobar dan. Jaz bom v imenu Glas ljudstva predstavila dve področji. Področje svobode medijev in kulture in področje globalne pravičnosti oziroma zunanje politike. Za oblikovanje zahtev z področja svobode medijev in kulture ter globalne pravičnosti zahvala gre aktivnem sodelovanju s številnim organizacijam, posameznicam in posameznikom. Od jasnih sporočil oblikovanih na protestnih ljudskih skupščinah do osebnih pisem podpore medijem, novinarjem in novinarkam, kulturnim organizacijam in kulturnikom je nastalo 16 zahtev. Vsem zahtevam je skupno to, da je potrebno podpirati in zaščititi neodvisno novinarstvo, da je potrebno ostro kaznovati vse oblike napadov na novinarke in novinarke ter druge medijske delavce in delavke. Skoraj eno leto trajajoče finančno izčrpavanje Slovenske tiskovne agencije je spremljala izjemna podpora ljudi. Slovenski tiskovni agenciji se mora zagotoviti povračilo škode, ki jo je utrpela. Vsi upleteni po imenu uničevanju agencije pa morajo odškodninsko in kazensko odgovarjati. Nemudoma je treba zagotoviti neodvisnost programskega in nadzornega sveta RTV Slovenija. O zakonitosti postopka imenovanja članic in članov programskega in nadzornega sveta
ki je bilo tudi po mnenju zakonodajno-pravne službe državnega zbora izvedeno v nasprotju z veljavno zakonodajo in proti javnemu interesu, naj odločijo pristojni organi. Potrebna je zakonska sprememba strukture in načina imenovanja organov upravljanja in nadzora na RTV Slovenija, ki bo zagotovila dolgoročno neodvisnost javnega medija od političnih strank. Da ne pozabim, sedanja zakonodaja, ki je bila sprejeta leta 2006, je vmes preživela številne ministre leve in sredinskih vlad, ki niso naredili nič, da bi preprečili to, kar se je dogajalo. Zato je zakon o RTV Slovenija treba spremeniti takoj. Oglaševanje in financiranje medijev z javnimi sredstvi mora biti nepolitično in transparentno. Zlorabe Telekoma Slovenije za politično motivirane investicije je treba sankcionirati. Preveri naj se ustreznost poslovnih odločitev na tem področju od začetka investiranja do danes. Ugotovi naj se, kdo so odgovorne osebe v Telekomu in v politiki in povezane so in v politiki in zoper njih pa naj se zaradi zlorab moči in odškodovanja državnega podjetja sprožijo postopki pred pristojnimi organi. Političnim strankam in z njimi povezanim pravnim ter fizičnim osebam naj se prepove lastništvo v medijskih podjetjih. Sovražni govor v medijih in javnem komuniciranju mora biti sankcioniran. Svoboda izražanja nikoli ne bo vključevala svobodo laganja, manipuliranja, sovraštva, zmerjanja in diskriminacije. Dogajanje na področju kulture je pokazalo, da je kultura veliko več kot osebne nekulturne preference ene stranke in enega ministra. Umetnosti in kulturi je treba zagotoviti več sistemske, finančne in organizacijske podpore. Treba je spodbujati umetnost in kulturo ter zagotoviti njuno sistemsko, finančno, organizacijsko in programsko neodvisnost. Zaščititi je treba avtonomne prostore. Da se ne pozabi, danes je natančno eno leto, ko je mestna oblast nasilno uničila in izselila avtonomni center Rog. Samo zaposlenim v kulturi je treba zagotoviti ustrezne socialne pravice. Nujna je revizija programskih in projektnih razpisov Ministrstva za kulturo. Vsem organizacijam, ki so izkazale vrhunske mednarodne reference in so v tem programskem obdobju ostale brez financiranja, je potrebno v skladu s strokovnimi kriteriji zagotoviti sredstva za izvajanje njihovih programov. Organizacijam, ki širijo sovraštvo in nestrpnost, se ne sme podeljevati statusa delovanja v javnem interesu, društvu za promocijo tradicionalnih vrednot se mora ta status takoj vzeti. Na področju globalne pravičnosti Slovenija naj se zavzema kako v Evropski uniji, tako na vseh mednarodnih multilateralnih institucijah in bilateralnih odnosih z drugimi državami, za krepitev javnih socialnih politik, za izenačevanje standardov dostopnosti in kakovosti storitev za vse prebivalstvo na področju zdravstva, izobraževanja in socialnega varstva, za više in boljše standarde varstva okolja in narave, za izpolnjevanje zelenih ciljev, za prehod v brezoglično družbo, za obdavčevanje korporacij in bogatstva in za izenačevanje delavskih pravic na globalni ravni. Treba je zmanjšati investicije v vojaško opremo in treba je omogočiti vsem ljudem, vsem posameznikom in posameznicam, da se na referendumu odločijo oziroma preverijo, ali še zmeraj želimo ostati v vojaški zvezi, zveza NATO. In na koncu, ne pa nepomembno, Slovenija naj prizna samostojno Palestino. In z meje s Hrvaško je nemudoma treba odstraniti rezilno žico. Od politike pa pričakujemo, da nikoli več to rezilno žico ne bo postavljala na mejah.
in da to ograjo in brezmejno represijo, ki smo jo priča v zadnjih dveh letih, ne bo izvajala nad ljudje. Hvala. Hvala vsem, ki ste predstavili naše zahteve. Zdaj pa bomo začeli z našo predajo političnih zahtev strankam. Jaz bom klicala vsako stranko osebi, vrstni red je popolnoma naključen. Ko boste pri meni prevzeli zahteve in se vpisali, boste imeli pa tudi priložnost za eno kratko izjavo o tem, zakaj je sodelovanje s civilno družbo pomembno, pa tudi zakaj je pomembno čim višja volilna udeležba. Začnemo kar z liberalnimi demokrati. Poprosim, če se vpišete, kdo je prevzel, pa vaš podpis. Najlepša hvala. Spoštovani navzoči, spoštovani glas ljudstva. V liberalnih demokratih smo se zavezali sodelovanju s civilno družbo. Zavedamo se, da so naša mnenja dostikrat različna, ampak prav organizacije, nevladne organizacije pomagajo premostiti določene razlike med državljankami in državljani in politiko. Zato vam zagotavljamo, da bomo sodelovali, da bomo poslušali to, kar pravi civilna družba, vaše zahteve pa skrbno preučili, ne obljubljamo, da bomo vsem zahtevam pritrdili, zagotovo bomo pa tam, kjer ne bomo zelo tehtno navedli naše argumente, zakaj se morda z njimi ne strinjamo in v čem smo od drugih strank različni. Hvala lepa. Hvala vam. Okay, vabim Piratsko stranko Slovenije. Pišeš ime, priimek in podpis. Preden začnem ta govor, bi zelo rad izrazil en protest zoper tele ograje od zadaj, ker zadnjih 5, 6, 7 let imamo teh ograj tako na meji kot tukile že preveč in ta sramota, ki so jo danes postavili za preskonferenco, je tako neverjetna. Tako da želim si prihodnost brez delitev in brez teh ograj. Vsi, ki poznate pirate in poznate piratsko delo, veste, da sedaj praznujemo 10. obletnico obstoja in da vso naše delo temelji na ugotovitvah civilne družbe, na ugotovitvah novinarjev in tako si želimo tudi nadaljevati našo stvar. Želimo biti glas civilne družbe, tako kot smo bili zadnjih 10 let. Tako da to je nekaj, kar mi že delamo 10 let in seveda, da se zavezujemo k temu, ker drugače ne znamo in brez vas ne znamo in eno izjemno hvaležnost vam dajem in se zahvaljujem vsem tem predstavnikom civilne družbe, ki z nami zadnje dve leti bijejo bitko, so zatirani, so kaznovani, tako da mi smo del tega, pirati se udeležujemo več ali manj vseh protestov, vseh pozivov civilne družbe, tako da to bomo tudi nadaljevali naprej. Vabimo vse, da se udeležijo volitev, ker samo tako lahko premagamo to zlo, katero se nam dogaja, samo tako lahko uničimo ta janšizem, ki je tako na levi in na desni strani. Za konec bi pa samo pozval svoje kolege politike od gospoda Nemca, gospoda Šarca in vse ostale gospoda Mesta od zadnjih, da, ko se boste vračali v to službo, protestno preskočite to ograjo in se stavite v našo kožo in v naše trpljenje, ki se dogaja. Najlepša hvala. Zdaj pa vabim predstavnico oziroma predstavnika stranke Alenke Bratušek. Hvala lepa, lep pozdrav. Znan rek pravi, vsaka stvar je za nekaj dobra. In če je ta vlada Janeza Janše vsaj za nekaj dobra, je dobra zato, da je aktivirala civilno družbo. In da se je toliko ljudi odločilo, da se aktivira, da se spostavi,
in da naredi nekaj za boljšo družbo in za boljšo državo. In čeprav včasih mislite, da je drugače, nas ena stvar povezuje. Tudi mi, ki smo v politiki, smo se izpostavili, se odločili kandidirati in če smo postali politiki, si prizadevamo za boljšo družbo, za boljšo državo in za boljšo prihodnost. In to bi morala biti skupna misija, skupno poslanstvo, ki nas povezuje, ne pa ločuje. Mi v Stranki Alenke Bratušek bomo seveda preučili, pozorno preučili in pregledali vse podane predloge. Že sedaj lahko povem, da so številni vsebovani v našem programu. Recimo, mi smo bili prvo podpisani pod predlogom zakona za uvedbo preferenčnega glasu. Žal zakon ni bil sprejet in še en kup stvari je, ki so nam sorodne. Pri vseh ostalih bomo pa pogledali, nekateri so kompleksni, zahtevajo spremembo ustave. Bomo pazljivo pregledali, ali so seveda skladni z našim pravnim in ustavnim redom, ali omogočajo spremembo, tudi če je to sprememba ustave, in pa seveda, če imajo dovolj visoko podporo, da lahko te spremembe tudi izvedemo. Skratka, zagotavljam vam korektno in pošteno sodelovanje in se veselim skupnih naporov za boljše življenje vseh nas, za boljšo državo in za bolj svobodno prihodnost. Hvala lepa. Zdaj pa k prevzemu vabim Socialne demokrate. Lep dober dan vsem. Preden to podpišem, naj se vam zahvalim. Hvala, da ste se povezali. Hvala, da ste nas pripeljali ven, da se pogovarjamo z vami. Hvala vam predvsem za izjemen navdih, za to, da nas nadzirate, da terjate od nas odgovornost in akcijo, za to, da nam tudi nam dajete v teh težkih časih, tudi težkih političnih časih, motivacijo za to, da se bomo borili skupaj z vami naprej. Z največjim veseljem podpisujem vaše zahteve in veselim se, da bomo lahko na njih tudi odgovorili. Sedaj pa še malo bolj resna, formalna tista izjava ob prejemu teh zahtev. Socialni demokrati, kot je verjetno že očitno iz mojih uvodnih besed, res srčno pozdravljamo povezovanje nevladnih organizacij in civilne družbe v inicijativo Glas ljudstva. Menimo, da je za demokracijo, ki je ta trenutek v Sloveniji res pod izjemnim pritiskom, kot vidimo tukaj odzadaj, fizičnim, ne samo metaforičnim pritiskom, pa tudi za naš skupni razvoj odlična novica, da je civilna družba jasno in konkretno postavila in oblikovala svoje pričakovanja in svoje zahteve. Socialni demokrati odnekdaj verjamemo v partnersko demokracijo. Verjamemo, da je ena ključnih dolžnosti politike, da prisluhne in upošteva stališča pričakovanja in zahteve javnosti svojih državljank in državljanov. V vaših prizadevanjih pravzaprav vidimo izvrstno priložnost, da v času do 24. aprila iskreno spregovorimo o tem, kakšni Sloveniji si želimo živeti, o tem, kakšne vrednote naj ima naša skupnost, kako obraniti vrednote, ki smo jih pred 30 leti zapisali v ustavo, o tem, kakšne naj bodo cilje te naše skupnosti in predvsem o tem, kakšne naj bodo politike, ki bodo do teh ciljev pripeljali. Socialni demokrati verjamemo, da smo pripravili močan program velikih sprememb in smo zato zelo veseli, da so vaše zahteve prišle ravno v pravem času, ko je ta program tudi v javni razpravi. Politika, ki bo pomladi na volitvah dobila priložnost voditi to državo v prihodnje. Slovenije ne dobi pod oblast, še manj pa jo dobi v last. Ne dobi vlast svojih državljank in državljanov. Slovenijo dobi v upravljanje. In ključen del dobrega upravljanja je iskren, spoštljiv in tudi učinkovit dialog s civilno družbo. Je poslušanje in upoštevanje, spoštovanje pričakovanj svojega ljudstva. Je poslušanje glasu ljudstva. Zato vam, dragi vsi prisotni, drage državljanke, državljane, v imenu predsednice Socialnih demokratov Tanje Fajon in v imenu naše stranke po celote dajem jasno zavezo. Prihodnost bomo oblikovali skupaj. Do volitev in po volitvah. Naša zaveza je jasna, Slovenija pričakuje spremembe, želi si nov začetek in mi obljubljamo, da bomo delovali drugače. Hvala vam. Zdaj
Zdaj pa prevzemo vabim predstavnika ali predstavnico stranke Levica. Ja, hvala lepa. Jaz bi tudi rad najprej povedal, da si nisem nikoli predstavljal, da bom moral na tiskovno konferenco na Trg Republike plezati čez ograjo ali pa iskati potisko s pasažo Maxi Marketa, tako da to bo ena od prvih stvari, ki jo bomo po 24. aprilu spremenili. Ob tem vas, seveda ne vas, civilno družbo, vi svoje državljanske dolžnosti opravljate iz dneva v dan, bistveno boljš kot celo kakšen profesionalni politik, javnost na tej točki pozivam, da se 24. aprila udeležite volitev, ker te volitve bodo plebiscit. Plebiscit o tem, a bomo ostali demokratična in odprta družba, ali pa bomo postali osebni feud klike zbrane okrog Janeza Janše. To se je zgodilo konec koncev z Madžarsko. Tako da, se pa strinjam, pozorno sem poslušal, kaj ste povedali, zahtev ne bi ponavljal, ker zahteve in program stranke Levica je praktično identičen z, ali pa zelo podoben, zelo soroden s tem, kar ste predstavili iz civilne družbe. Strinjam se pa z načinom, ki ste ga podali. Se pravi, po 24. aprilu, če bo šlo seveda vse v redu, je treba najprej poskrbeti za odpravo posledic, škodljivih posledic te vlade, potem pa je treba upreti vse sile v socialno in ekološko transformacijo, da bo Slovenija leta 2030 družba, kakršno si civilna družba v tej državi želi in je tudi danes, mislim, da zelo koherentno svojo vizijo predstavila. Iz naše strani, strani Levice, obljubljam, da bomo napeli vse sile, da gremo v to smer in pa predvsem, da tudi če in ko vstopimo v vladno palačo, civilna družba ne bo nikoli naš nasprotnik, ampak je bo ostala to, kar je bila do zdaj, naš zaveznik in naš partner. Hvala lepa. Hvala. Zdaj pa vabim predstavnico ali predstavnika ali oba stranke Vesna. Najprej bi rad povedal, da smo v stranki Vesna, zelena stranka, izjemno, izjemno veseli tega dogodka in takšne organiziranosti civilne družbe, ker mi pravzaprav iz te civilne družbe izhajamo. V ustavo imamo zapisano demokracijo, v ustavo imamo zapisano, da je oblast pripada ljudstvu in žal doživljamo en izjemen, izjemen prepad med politiko in med civilno družbo in to, kar danes prejemamo v roke, pa razumemo kot seme, ki ga je civilna družba vrgla politiki in preko katerega se politika mora nazaj povezati s koreninami v civilno družbo, da spremenimo to državo nazaj v takšno državo, kot si jo zaslužimo državljani. Mi bomo odgovorili na vse zahteve, ki so tu not zapisane, skrbno preučili vse, odgovorili tudi na tiste, s katerimi se mogoče kaj ne strinjamo, to pa zato, ker vaše delo spoštujemo in ga cenimo in podpiramo. In seveda, civilna družba in država se ne spreminja s pivom in s čipsom pred televizijo, kjer se kritizira politiko, ampak se spreminja na način, kot ste ga dokazali vi in kot ga bomo na vse moči poskušali dokazati v Vesni zeleni stranki, ampak v tej hiši. Pozivam, da državljani odidete na volitve, da naredimo spremembo, da naredimo to državo nazaj demokratično in da preprečimo razgradnjo demokracije. Hvala. Zdaj pa prevzemo zahtev, vabim še predstavnike liste Marjana Šarca. Kaj piše, da je nekaj prijemek, kaj se pa še podpira?
Dragi zbrani, hvala lepa za povabilo med vas, dragi predstavnice in predstavniki civilne družbe. Danes je pomemben dan. Dobili smo se tukaj na Trgu Republike, ki je žal ugrajen, ampak to nam ni preprečilo, da se tukaj srečamo in da si izmenjamo zahteve. Civilna družba in politika morata nujno sodelovati z roko v roki, vsak na svojem področju, predvsem pa drug drugega razumeti. In mislim, da se to prav ta hip tudi dogaja. Vse te zahteve, ki ste jih podali, so legitimne zahteve, skrbno jih bomo proučili, nekatere smo že in verjamem, da se bomo na mnogih točkah tudi našli skupaj. Dolgo se je slovenski narod boril za pravico do odločanja na volitvah. Zato ne mečimo te pravice stran in ostanimo doma ali kje drugje, ampak pojdimo izraziti svojo voljo in volilna udeležba je nujna za to, da se v državi nekaj spremeni. Veliko ljudi pravi, kaj vse je narobe, kaj je treba spremeniti, potem pa ostanejo doma, gredo na izlet ali kam drugam. To ni prava pot. Potrebno je iti na volitve in se angažirati. Eno pa je tudi pomembno in najpomembnejše za vse nas, ki smo tukaj, ne glede na naše medsebojne razlike, ne glede na to, da se velikokrat ne strinjamo, do 24. aprila moramo držati skupaj, kajti vsi se borimo za en cilj. Ne iščimo tistega, kar nas razdružuje, ampak iščimo tisto, kar nas združuje med nami skupaj, zato da bomo 24. aprila lahko uspešni in ponosni. Naše drobne razlike niso pomembne. Pomembno je, da res držimo skupaj in da smo enotni. To polagam vsem na srce in tudi samemu sebi. Hvala lepa. K prevzemu vabim tudi gibanje Zedinjena Slovenija. A je predstavnica gibanja tukaj? Okay, sicer so potrdili udeležbo, ampak mogoče kaj prišlo vmes. Potem pa vabim stranko Zdaj. Lepo pozdravljeni. V stranki Zelenih dejanj verjamemo, da je aktivna civilna družba temelj demokracije. In kakor opažamo v zadnjih dveh letih, ko se omejuje svoboda zbiranja, ko se posega v neodvisnost medijev, pravosodja, policije, ko se ogroža stanje okolja, zavedamo, da je treba te temeljne obnoviti. Zato verjamemo v aktivno sodelovanje skupaj s civilno družbo in v tem duhu sprejemamo tudi zahteve, do katerih se bomo opredelili. Z nekaterimi se bomo strinjali, mogoče z nekaterimi tudi ne. Ampak ker verjamemo v dobro sodelovanje tudi pred volitvami in po volitvam, se bomo do teh zahtev opredelili. Naj še dodam, veste, v zadnjih nekaj letih smo ta temelj demokracije zrahljali. In predpogoj, da se temelji obnovijo, je, da smo pripravljeni poslušati. Ali je to tudi nasprotujoča se mnenja. In ko bomo pripravljeni se poslušati, bomo tudi slišali druge zahteve. In to je tista podlaga, da pridemo do konkretnih rešitev in pa napredka v družbi kot celota. In kot smo že danes večkrat slišali, so volitve temelj demokracije, zato pozivamo tudi vse državljanke in državljane, da se volitev udeležijo, da oddajo svoj glas, ki je v skladu z njihovimi vrednotami, da poslušajo, kaj imajo vse stranke zapovedati in da tako se delujejo v samem procesu, ki, kot sem že omenil, je pogoj za razvoj družbe. Poljski aktivisti bi mi zgodili, da ste prosim. Ja, k prevzemu zahtev vabim tudi društvo Bodi sprememba. Okay.
predstavniki so sicer obljubili svojo prisotnost, ampak bodi sprememba. Okay. A ja, živjo, zdravo. Ok, tle se odpišete z imenom priimkom, tle pa podpis, da ste sprejeli zahteve. Živjo, jaz bi sem omenil, da društvo Bodi sprememba je pravzaprav del civilne družbe, ne toliko na politični strankarski strani, zato bi se pravzaprav pridružili rad vam. Okay. Če imate namen ustanoviti stranko in kandidirati na državno-zborskih volitvah, potem vas bomo smatrali kot stranko, pokolikor pa ne bo kandidature na državno-zborskih volitvah. Strani društva Bodi sprememba, ne. Ne, okay. Ampak. Smo pa danes tukaj, ker Glejte, zahteve lahko prevzamete, če se kaj še v prihodnosti spremeni, če ne smo pa tudi lahko na veze glede pridružitve naše inicijative. Absolutno. Vseeno bom pa prosila za vpis. No, to so bile vse stranke oziroma stranke v nastajanju, za katere so nam potrdile udeležbo na prevzemu. Zdaj, če se je mogoče katera druga stranka vseeno danes pridružila, čeprav niste uspeli potrditi, vas vseeno vabim, da pridete prevzeti. Okay. Okay. Dobro. Znači mi bomo... mi bomo sicer, nekatere stranke so sicer tudi javile, da danes ne morejo priti, ampak želijo, da smo z njimi v kontaktu še preko maila. Tako da jaz mislim, da bo ta seznam strank, ki se bojo odzvali na naše zahteve, še povečeval. Zdaj bi pa jaz še zelo na kratko predala besedo samo Filipu iz inštituta Danes je nov dan, ki bo predstavil, kaj bomo mi v bistvu z odzivi strank na naše zahteve storili. Filip. Dobar dan, jaz sem Filip iz Danes je nov dan. Jaz bom zelo hiter, ker je zelo mrzlo. Mi smo zdaj predali teh 138 zahtev tem strankam. Nismo jih predali vsem strankam, smo pa vsem strankam poslali internetno in papirnato pošto. Poskrbeli bomo, da vse stranke, ki niso prišle danes tukaj, dobijo te zahteve in pričakujemo, da se do njih obnašajo enako kot stranke, ki so danes prišle. Drage stranke, ki me poslušate, jaz vaših imen danes še ne bom razkrival, ker mislim, da si zaslužite toliko pač dobrote z naše strani, ampak od tu naprej pa več ne gre. Veste, kdo ste? Klicali smo vas, odložili ste telefone, rekli ste, naj napišemo sporočilo, rekli ste, da niste dobili mailov, poslali smo jih še enkrat. Res smo se potrudili za vas, še naprej se bomo trudili za vas. Danes boste dobili te stvari po mailu. Prosim, preglejte jih in vzamite jih resno. Zdaj bodo stranke dobile točno 3 tedne, da na teh 138 zahtev odgovorijo. Kot smo že povedali, mi niti približno ne pričakujemo, da bodo vse stranke na vse stvari rekle ja. Tudi organizacije, ki so tukaj med nami, se ne strinjajo glede vseh zahtev. Imejte pa v mislih, da tudi ko prepoznate kako zahtevo intuitivno, kot radikalno, ali neumno, ali preveč zahtevno, nekje je nekdo, ki je svoje življenje posvetil tej tematiki, hodi vsak dan v službo in je prepričan, da je to izvedljivo. Tako da obravnavajte prosim vse te stvari čim bolj resno, tudi če se vam zdijo na prvi pogled za lase privlečene. Mi verjamemo, da so vse te stvari dobre in dejansko izvedljive. Ko boste stranke odgovorile na teh 138 vprašanj, boste pač dobile, imate spletni formular, v vsaki vaši mapi imate uporabniško ime in geslo, s katerim se vpišete, vmes imate tudi tehnična navodila, lahko shranjujete svoj proces, niti približno ne rabite vsega tega narediti v eni uri. Kot sem rekel, imate 3 tedne. Po teh 3 tednih bo to postal primerljiv dataset, torej bomo imeli cel kup enih podatkov o tem, kaj si stranke konkretno mislijo na identično zastavljena vprašanja. To bomo potem uporabili za to, da bomo na podlagi tega skonstruirali kviz, ki bo odprt čisto vsem državljankam in državljanom in kot smo že povedali, bo na tem temeljila naša kampanja, ko bomo šli od mesta do mesta, od vasi do vasi in se z ljudmi pogovarjali o tem, kaj jim je pomembno. Zato, da se lahko na volitvah odločijo za stvari, za katere se želijo. Za konec še to. Mi se zavedamo, da nismo pokrili čisto vsega možnega s temi 138 zahtevami. Tudi nevladne organizacije, ki so sodelovale, imajo vsaka skoraj še po 30 stvari napisanih, ki niso prišle na ta spisek.
Zavedamo se, da so verjetno nekatere stvari, kjer imate dodatna mnenja, so stvari, na katere nismo pomislili, zato se opravičujemo, vabimo ob naslednjih volitvah še več organizacij, da nam pomaga pripraviti še boljši dokument. Upamo pa, da bo teh skoraj 140 zahtev več kot dovolj, da lahko vsi sprejmemo kvalitetno odločitev. Začnite planirati volitve zdaj, jaz mislim, da bo super, jaz se jih zelo veselim, jaz mislim, da morajo ljudje tudi žurke organizirati takrat, ko bodo volitve. Tako da pa samo veselo naprej, pa res hvala lepa, ker boste to pregledali. Jaz vem, da bo včasih dosadno brati teh 130 zahtev, ampak mi smo jih že večkrat, tako da se definitivno da. To je to. Bravo, vabim še predstavnika protestne ljudske skupščine, Jašo Janula, da pove nekaj zaključnih misli, potem pa odpremo tudi oder za vprašanja novinarjev in novinark. Jaz bi se rad še enkrat zahvalil vsem političnim strankam, ki so danes prišle na našo stran ograje, ki so se srečali na na istem trgu iz oči v oči, z civilno družbo, z ljudmi, z aktivisti, s temi, ki se pač borimo na vsakodnevni ravni za boljšo prihodnost. Istočasno seveda pa bi rad opozoril na to, katere stranke, oziroma bi rad, da si sami razmislite o tem, katerih strank danes ni tukaj. In tudi potem in je že lahko, je to že tudi en odziv na našo iniciativo in na zahteve Glasu ljudstva. In je že s tem delno izpolnjeno prvi korak te naše iniciative. Rad bi opozoril na to, tako kot je Filip rekel, oblikoval se bo to spletno orodje Volitvomat, ki bo poskrbelo, da nihče v Sloveniji ne bo mogel reči, vsi so isti, da nihče ne bo mogel reči, sej bi šel volit, pa ne vem koga. In šli bomo na teren, šli bomo v vasi, v mesta in tudi seveda na tem trgu bo še več večjih dogodkov, na katerem bomo skupaj spravili celo Slovenijo iz kavčev in na rekordno volilno udeležbo, ne samo enkrat, ampak trikrat. To je tudi pomembno poudariti in to se morate tudi predstavniki strank zavedati. Iniciativa Glas ljudstva ni iniciativa za enkratno uporabo. Je gibanje, ki se bo nadaljevalo, gibanje, ki se bo raslo. Odprti smo še vedno zato, da se pridružujejo nove nevladne organizacije, iniciative, posamezniki in posameznice in vam bomo gledali pod prste. Karkoli se bo zgodilo do 24. aprila, potem so še letošnje leto lokalne volitve in predsedniške volitve in Glas ljudstva bo aktivno udeležen in deloval tudi na vseh teh volitvah in tudi v prihodnjih letih. Tako da to danes je prvi korak ene dolge poti, ki upamo, da se bo, da bo rasla skupaj, se razvijala in da bo dejansko spremenila politično klimo Slovenije v neko klimo, v kateri se bodo dejansko tudi mladi ljudje bili pripravljeni odločiti tudi za vstop v politične stranke, zato ker bo vsaj minimalni standard tega političnega diskurza in komunikacije v Sloveniji na tej ravni, da bomo lahko imeli vsaj minimalno zaupanje v politične stranke. To je smisel, danes je prvi dan, borimo se naprej na ulicah in v vseh ostalih inštitucijah. Hvala. In se vidimo v petek, seveda, še 14 petkov je pred nami do volitev. Največji protest v Sloveniji pa bodo volitve 24. aprila. Z naše strani je to vse. Še enkrat hvala vsem govorcem, govorkam z vseh strani. Zdaj pa vabim novinarje in novinarke, če imate kakšna vprašanja. Lahko tudi individualno pristopite do naših govork in govorcev, predpostavljam, da tudi do predstavnic in predstavnikov strank. Če ne, pa imamo še manjši foto session za vse novinarje, novinarke, reporterje, bomo naredili še malo predstavitve vizualne tega, teh naših tev. Hvala vsem še enkrat. Hvala. Dajte si obrnem tako, da bo prav obrnen, da bom prav izvrstale dolg.
Bolj skupaj, bolj skupaj. Kaj še ste v bližnji? Kaj še dol, nižno gre, lahko. Da govorite, to je glas. Ja, ne. Ja, jaz bi bil eno, če imate. On tako skoordinirala, bova uredila, sam imaju še naši aktivisti u oka. Ok, vrlo, vrlo. Tegom pa ne morem dati kad smo mogli za stranke. Ali, žiga, maj se omakar. Hvala.